Pozdravljeni na današnji tiskovni konferenci strokovnega sveta Slovenske demokratske stranke. Kot smo vam obljubili prejšnji teden, danes predstavljamo nekatere predloge z področja trajnostnega razvoja, javnih financ in gospodarstva v smislu ustavnih sprememb, sistemskih ukrepov, pa tudi kratkoročnih protikriznih ukrepov, kar Slovenska demokratska stranka ponuja v javno razpravo še prej, preden bo oblikovala dokončni predvolilni program za naslednje državnozborske volitve. Izhajamo iz stališča, da je v zadnjih letih veliko znanja, ki v Sloveniji obstaja, puščeno ob strani, da je tudi to eden od razlogov za dejstvo, da je Slovenija še vedno v gospodarski in tudi politični krizi v času, ko se je večina drugih evropskih držav in narodov iz krize že izkopala. Izhajamo tudi iz stališča, da je možno pri pripravi naših programov zajeti bistveno več znanja in predlogov ljudi, ki imajo to znanje, ljudi, ki imajo ideje, pa doslej niso bili upoštevani. Zato je današnja tiskovna konferenca na nek način tudi uvod v zbiranje tako pripomb na te predloge, ki jih je izoblikoval naš strokovni svet, kot tudi uvod v zbiranje kakršnihkoli dodatnih predlogov, ki jih ima strokovna in laična javnost v Sloveniji. Po tej tiskovni konferenci bo zaživela spletna stran, spletni naslov je objavljen tukaj za mano. Na tem spletnem naslovu bodo od konca te tiskovne konference naprej predlagana splošna razvojna izhodišča, ki so del političnega programa in paradigme Slovenske demokratske stranke. Objavljeni bodo štirje konkretni predlogi ustavnih sprememb z področja trajnostnega razvoja javnih financ in gospodarstva. Objavljeni bodo nekateri ključni predlogi sistemskih ukrepov, ki jih je potrebno v prihodnje v Sloveniji sprejeti, da zagotovimo ponoven povratek Slovenije na pot razvoja. In objavljeni bodo vsi paketi protikriznih ukrepov, ki jih je naša poslanska skupina po pripravi na strokovnem svetu vložila v parlamentarno proceduro v tem mandatu in tudi še nekateri novi oziroma izbor iz teh ukrepov. Na vse to zbiramo pripombe, kritike in apeliramo tudi na dodatne predloge. In konkretnejšo vsebino bodo za mano predstavili moji kolegi, ki vodijo ustrezne sestave odbore in komisije v našem strokovnem svetu. Jaz bi nakratko naštel samo te štiri ustavne spremembe, za katere v Slovenski demokratski stranki smatramo, da bi morale osvežiti ali dopolniti ustavne temelje, ki jih na teh treh področjih Slovenija v obstoječi ustavi doslej ima. Tako predlagamo, da se slovensko ustavno ureditev dopolni s členom, ki bi omejil delež javne porabe v bruto domačem proizvodu na 45%. Konkretno se predlog glasi, vsi odhodki države za financiranje javne porabe lahko znašajo največ 45% bruto domačega proizvoda. Smatramo namreč, da je ta varovalka na tem deležu potrebna zaradi tega, da Slovenija nikoli več ne bi prišla v položaj, v kakršnem je trenutno, in da bi vsaka vlada, katerakoli, pač bila preprečena v svoji skušnjavi, da jemlje denar prihodnim generacijam in ga zapravlja zgolj za dnevno porabo.
to, kar je danes naš ključni problem. Predlagamo tudi, da se v ustavi lastnina poleg tega, da je definirana kot pravica, definira tudi kot odgovornost. Tekst, ki je predlagan, se glasi takole. Vsak lastnik in vsak gospodarski subjekt je v skladu s svojimi možnostmi pod enakimi pogoji dolžan prispevati za skupne potrebe. Te opredelitve v naši ustavi zaenkrat ni. Nadalje predlagamo, da trajnostni razvoj in podjetništvo postaneta pomemben del vzgoje v šolah. Tudi tega ni. Konkreten predlog teksta se glasi: izobraževanje financirano iz javnih sredstev zagotavlja osnovna znanja za trajnostni razvoj države in podjetništvo. Nadalje predlagamo tudi, da se definira obveznost države za ustvarjanje pogojev za čim hitrejše praktično uporabo novih tehnoloških in znanstvenih dosežkov in rešitev. Tako da bi se ta člen ustave glasil: država ustvarja pogoje za učinkovito uporabo najnovejših tehnoloških rešitev in znanstvenih dosežkov, za hitrejši trajnostni razvoj, za boljše in bolj pregledno delovanje javnih služb ter za zagotavljanje enakih možnosti. Smatramo, da bi s temi štirimi spremembami oziroma dopolnitvami lahko bistveno dopolnili naše ustavne temelje oziroma vsebino naše temeljne družbene pogodbe in da bi na podlagi teh sprememb seveda potem tudi bistveno lažje bodi si reševali nekatere težave, v katerih smo danes, bodi si lažje načrtovali hitrejši razvoj Slovenije. O sistemskih protikriznih ukrepih ter o merljivih razvojnih ciljih, kot že rečeno, moji kolegi v nadaljevanju, obvestil bi jaz samo še, da bo strokovni svet v prihodnje ob času, ki ga bomo pač sami izbrali, predstavil tudi predloge ustavnih sprememb in sistemskih ukrepov za druga področja in da bomo enako kot za ta tri področja tudi v zvezi s prihodnimi predlogi zbirali pripombe strokovne in laične javnosti in skušali na tej podlagi še bolj celovito izdelati naš program za ponudbo volivkom in volivcem pred naslednjimi državnozborskimi volitvami. Torej, vam pa tudi preko vas vabilo vsem, da sodelujejo pri oblikovanju teh programov, gre za, in bo šlo tudi v prihodnje, pač za pomembne predloge, tudi za pomembne dileme, okrog katerih skušamo najprej angažirati čim več ljudi, čim večji del slovenske javnosti za angažirano razpravo in kasneje seveda tudi za zbiranje dodatnih predlogov, pa tudi poenotenje pogledov na nekatere ključne rešitve. Kot smo dejali že pred meseci, temeljna družbena pogodba ne sme imeti nobene druge barve, razen barve Slovenije. Ta barva ima več kot 2 milijona odtenkov in mislim, da je prav, da na nek najširši način zagotovimo sodelovanje celotne Slovenije oziroma celotne slovenske javnosti, vseh državljank in državljanov pri oblikovanju morebitnih korenitejših sprememb v naši družbeni pogodbi. Okrog tega so seveda mnenja deljena, mnenja so deljena tudi v zvezi s tem, kaj korenitega je potrebno spremeniti. Lahko pa rečem, da po 2 letih, odkar je Slovenska demokratska stranka na 9. kongresu prišla v javnost s tem predlogom, podpora spremembam samo narašča. Aktualna situacija zadnjih 2 let je dala tistim predlogom, ki smo jih takrat prvič lansirali v javnost, dodatno argumentacijo in mislimo, da je čas, da
to razpravo resno odpremo. Si pa ne lastimo te razprave, veseli bomo kakšnega koli sodelovanja, veseli bomo tudi vseh drugih inicijativ, pripravljeni smo v njih sodelovati, vendar nekdo mora začeti in Slovenska demokratska stranka je to storila danes. Hvala lepa.